Pozdravljeni. Cepljenje priporočam vsem, ki se lahko cepijo. S precepljenostjo bomo namreč dosegli, da lahko začnemo spet normalno delovati, da se lahko vrnemo v normalne okvire življenja, da lahko umetniki delujemo na svojih področjih in predvsem, da izpolnjujemo svoje poslanstvo. To je, da lahko izvajamo svoje predstave, da lahko pridobivamo nova občinstva, da lahko stara občinstva se vrnejo v dvorane, skratka, da lahko zaživimo tako, kot smo uspešno delovali še pred dobrim letom. Jaz sem se takoj odzval na vabilo na cepljenje in sem zelo zadovoljen, da sem se cepil, ker to olajša tudi moje vsakdanje življenje, lahko se bolj sproščeno gibljem po svetu, lahko se svobodno gibljem po svetu, seveda v okvirih možnosti.